Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela zelo prijazno sporočilo mamice z željo, da preberem eno izmed najljubših pravljic njenih otročkov, Danila, Nikolaja in Tijane, ki zelo radi prisluhnejo pravljicam. In tokrat želijo prisluhniti čudoviti slovenski pravljici, ki bo zagotovo všeč tudi ostalim poslušalcem pravljic. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravlični želji Danila, Nikolaja in Tijane z naslovom Smrčač dobi hišo. Pri Mišjem dolu, na pol poti domače vasi, je veliki gozd. V njem so živeli lisica Greta, zajček Bine, miška Rozalija, veverica Brina in jazbec Max. V velikem gozdu so vsi vedeli, kaj kdo dela. Lisica Greta je učila v gozdni šoli, miška Rozalija je obdelovala zelenjavni vrt, veverica Brina je pekla orehove in lešnikove piškote, zajček Bine je treniral skoke za gozdno olimpijado, jazbec Max pa je bil mizar in je znal narediti iz lesa, kar mu je srce poželelo. Nekoč je v njihov gost prineslo medveda Huberta, o katerem so pisali časopisi. Nihče ni bolj poznal gozdov, gozdnih sadežev in zdravilnih zelišč kot ravno on. Še posebno rad je imel drevesa. Pisal je enciklopedijo in vanjo zabeležil vsako novo drevo, ki ga je opazil. Prebivalci velikega gozda so bili gostoljubni in prijazni, zato so Huberta povabili, da ostane pri njih. Kako tudi ne? Bilo je imenitno gostiti medveda, slavnega raziskovalca in velikega popotnika. Zanimivo bo raziskovati kraj, kjer še nisem bil. Morda bom odkril nova drevesa in spoznal nove prijatelje. Kaj bi si lahko lepšega želel? Si je rekel Hubert in sprejel povabilo. Prva ga je v svojo hišo povabila Greta. Skuhala je večerjo in ko sta pojedla, je pripravila čaj iz gozdnih zelišč z medom. Tega je imel medved najraje. Ob čaju sta malo poklepetala in se nato odpravila spat. Zjutraj je Greta čemerno sedela pred svojo hišico in gozdni šoli vzela dopust. Zakaj si tako slabe volje? Je zanimalo zajčka. Slabo sem spala, je odvrnila. Medved je smrčal tako glasno, kot bi Max vso noč žagal drva. Morda je bil medved samo malo prehlajen. Noč je bila mrzla, je odvrnil Bine. Pri sebi pa si je mislil, kakšna razvajena, občutljiva lisičja ušesa. In sklenil medveda povabiti k sebi. Glej ga zlomka. Tudi zajček naslednjo noč ni skoraj nič spal. Z velikimi podočnjaki je sedel pred hišico in ni šel na trening za gozdno olimpijado. Ali si bolan? Je zanimalo Rozalijo, ko je zagledala poklapanega dolgouhca. Ne, nisem bolan. Nič nisem spal. Medved je vso noč vlekel dreto. Smrčal je tako glasno, da niti očesa nisem zatisnil. Godal je, piskal in se opihal kot parna lokomotiva. Vse se je treslo, da so moji pokali in knjige padali z polic, je potožil. Res je pravi smrčač. Preobčutljiva velika zajčja ušesa, se ni moglo biti tako hudo, si je mislila Rozalija. Stisnem se v kot in pokrijem zadejo čez ušesa pa bo. In je povabila medveda k sebi domov. Zjutraj nihče ni videl miške na vrtu, kjer je vsako jutro okopavala gredice in pulila plevel.
Veverico Brino je zaskrbelo. Pred Miškino hišo je Hubert ravno zajtrkoval dišeče jagode z Miškinega vrta. Ali si kaj videl, Rozalijo? Je zaskrbljeno vprašala veverica Brina. Kako jo ne bi bil videl, saj sem bil njen gost? Je zadovoljno zabrundal Hubert. Spi v hiški. Veverica Brina je pokukala skozi okno in Miška je res spala, kot bi bila nedelja. Zbudi se, zaspanka, in vstani. Sonce je že visoko, je zaklicala Rozaliji. Ta jo je zaspano pogledala in rekla, ko bi le lahko, vso noč nisem spala. Medved je smrčal tako glasno, kot mel je mlinski kamen. Niti očesa nisem zatisnila. Miškina ušesa so majhna. Medved je velik in glasno diha, si je mislila veverica Brina. Z repom si zatisnem ušesa, pa ne bom nič slišala. In je povabila medveda Huberta k sebi. Zjutraj je jazbec Mak zagledal Brino. Njena svilnata dlaka je bila nasršena. Rep je izgledal kot sračje gnezdo. Iz njene hišice ni dišalo po piškutih, kot je sicer vsako jutro. Kaj te tare, Brina? Je zanimalo jazbeca. Strašno, strašno ti rečem. Vso noč sem se zbujala, tako glasno je smrčal. Kdo? Je začudeno vprašal Max. Hubert, medved, kdo pa? Se je jezila Brina. Ropotalo je, kot bi nekdo vso noč orehe trkljal sem in tja po strehi. To je res nerodna reč, je glasno rekel Max. Sam pri sebi pa se je mislil, zdaj ni moglo biti tako hudo. Brina je včasih malo sitna. Sklenil je sam povabiti medveda. Smrčanje je res zoprna stvar. Je zjutraj godrnjal jazbec vz zaspan. Nekaj bo treba ukreliti. Tako glasno je smrčal, kot bi nekdo storži obmetaval hišo. Hubertu pa je bilo v velikem gozdu všeč. V njem so bile velike praproti, gobe, jagode in drevesa, ki jih ni videl še nikjer drugje. To bi bilo nekaj za njegovo enciklopedijo. Rad bi ostal, a nihče več ga ni želel prenočiti pod svojo streho. Prebivalci velikega gozda so sklicali sestanek. Prva se je pritožila lisica. Vse, kar je prav, a tega smrčanja ne bi mogla več poslušati. Zjutraj moram učiti v gozdni šoli, pa ne gre, ker sem preveč zaspana. Medved je že hotel v opravičilo nekaj reči, ko se je oglasila Miška. Od tega glasnega smrčanja lahko še zbolim. Niti pomisliti ne morem, da bi po taki noči še delala na vrtu. Moram spati, ker drugače ne vidim dobro. Prav lahko se zgodi, da bom namesto plevela izpulila solato. Hubert je od sramu povesil glavo. Zajček je glasno zavzdihnil. Samo še ena taka neprespana noč in adijo moja olimpijada. Kako naj treniram, če se mi oči kar same zapirajo? Veverica je zavila z očmi in se namrščila. Kaj olimpijada? Ne morem peči piškotov, če ne spim dovolj. Max se je odkašljal in rekel. Tako res ne bo šlo. Spati moramo, da bomo čez dan spočiti. In vsi so mu pritrdili. Utrujen in neprespan nisi za nobeno rabo. Ne moreš delati, se učiti in tudi igrati ne. Medved je bil žalosten. Kako tudi ne? Razumel je prijatelje iz velikega gozda, a ni vedel, kaj naj stori. Nič ni pomagalo, da je vsem obljubil, da ne bo več smrčal. Potem pa se je domislil.
lahko bi imel svojo hišo. Ostal bi tukaj in raziskal veliki gost. Je navdušeno rekel medved, vesel, da se je spomnil nečesa tako pametnega. To bi šlo, je rekel Max in ostali so pokimali. Ampak jaz ne znam zgraditi hiše, je žalostno ugotovil Hubert. Mi bi ti lahko pomagali, je vzkliknil zajček Bine. Skupaj bi nam zagotovo uspelo, je rekla lisica Greta. Veverica Brina in miška Rozalija sta ji pritrdili. Medvedu bomo pomagali zgraditi hišo, so vzkliknili vsi v en glas in zavihali rokave. Hubert je posekal drevo. Z Maksom sta iz debla nažagala deske in iz njih postavila hišo. Rozalija je nabrala mah, s katerim je zajček Bine obložil vse špranje med deskami. Lisica je na tablo pri hiši napisala Hubert, slavni raziskovalec. Brina pa je napekla piškotov, da so se jih do sitega najedli. Res so se vsi potrudili, da se iz medvedove hiše ni nič slišalo. V velikem gozdu je bilo spet vse prav. Lisica Greta je učila v gozdni šoli. Zajček Bine je treniral za gozdno olimpijado. Miška Rozalija je sadila zelenjavo in jagode. Veverica Brina je pekla piškote. Jazbec Max je iz lesa izdeloval stole, omare in police. Kaj pa medved? Tudi on ni ostal brez dela. Veliko je še moral raziskati v velikem gozdu, zato je urno vzel pot pod noge. Vedno je našel kaj novega. Zelišča za čaj, sladke koreninice, jagode posebno dobrega okusa, s katerimi je razveselil svoje prijatelje. Še posebno skrbno je proučeval drevesa, kajti brez dreves veliki gost sploh ne bi bil gost. Ob večerih se je vračal v novo hišo. Enciklopedijo, ki jo je pisal, je dopolnil z drevesi, ki so rasla le v gozdu, kjer je zdaj tudi on prebival. Včasih, preden so se odpravili spat, je pripovedoval zgodbe svojih potepanj in raziskovanj. Smrčanje pa v velikem gozdu ni nikogar več motilo. Ja. Luštna in zelo poučna pravljica o pravem prijateljstvu. Bravo živali, da ste medvedu priskočili na pomoč ter mu omogočili raziskovanje po velikem gozdu ter ustvarjanje njegove nove knjižne uspešnice. V slogi je moč, zato vsem živalim še enkrat vse pohvale. In ja, spanec je res zelo pomemben, se moram kar strinjati. Danilo, Nikolaj in Tijana, najlepša hvala za idejo v čudoviti slovenski pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni slovenski pravljici z naslovom Zajčkova hišica, kateri so živali prav tako brez pomisleka priskočile zajčku na pomoč. Le lisica žal ni bila deležna njihove pomoči. Le zakaj? Prijeten pozdravček Danilu, Nikolaju ter Tijani ter seveda vsem ostalim, ki radi prisluhnete pravljicam. Lepo se imejte. Bodite prijazni drug do drugega in se kmalo spet poslušamo. Čau, čau. Ja, bove živali. Samo da je v gozdu spet red, ali ne?